Best for soil. Anaerobna dezinfekcija tal, praktične informacije. Kaj je to in kako lahko to uporabite? ASD, korak po koraku. Pozdravljeni, ime mi je Lender, znanstvenik na nizozemskem univerzitetno-raziskovalnem centru Wageningen. Povedal vam bom več o metodi anaerobne dezinfekcije tal, ki jo nakratko imenujemo metoda ASD. V drugem Best for Soil predstavitvenem videu pa vam bom predstavil prednosti in slabosti metode ASD. Kaj je metoda ASD? Izraz ASD uporabljamo kot kratico za postopek anaerobne dezinfekcije tal, s katero ustvarimo začasne anaerobne pogoje v vrhnji plasti tal. Večina patogenov in glist v teh pogojih ne more preživeti in zato poginejo. Metoda ASD je bila razvita na Nizozemskem in na Japonskem in temelji na opažanju, da so tla, ki so bila namočena ali poplavljena dlje časa, manj obremenjena s patogeni ali glistami, kar lahko pojasnimo s pomankanjem kisika v takšnih tleh. Metoda ASD je način, kako umetno ustvariti takšne pogoje tudi tam, kjer ni pogojev za namakanje. Pri tej metodi gre za uporabo ene tone svežega rastlinskega materiala, trave ali zelenega gnojila, na hektar na en centimetr globine tal. Pogosto se na en hektar uporabi 40 ton materiala za 40 centimetrov globine tal. Tla morajo biti mokra ali namočena. Površino prekrijemo skoraj nepropustno folijo, ki naj bo nameščena najmanj 6 tednov, odvisno od organizmov, na kateri ciljamo. Uporabimo lahko tako rekoč katerikoli svež rastlinski material. Lahko je sveže pokošena trava ali ostanki pravkar spravljenega zelja. Material pa mora biti svež, torej brez sena, gnojevke ali komposta. Najboljše rezultate dosežemo na peščeni zemlji. Na ilovnati zemlji so rezultati manj predvidljivi. Pri metodi ASD se ne uporablja glukozinolatov. Da se doseže bolj zanesljive rezultate, sploh v težjih tleh, so na voljo specializirani produkti za nadomeščanje materiala za sajenje. Zelo pomembna je dobra porazdelitev organskega materiala v zgornjih 20 do 40 cm tal. Bolj nadrobno je material nasekljan, lažje se bakterije naselijo v substrat in hitreje bo prišlo do pomankanja kisika. Vlažnost tal naj bi dosegla zmogljivost njive za najbolj aktiven izbruh življenja tal, ki porabi organsko snov in uporablja kisik. Skoraj nepropustna folija, VIF, se uporablja za preprečevanje vnosa kisika. Življenje v tleh porabi ves kisik. Zaradi tega se bakterije, ki delujejo v anaerobnih razmerah, močno razmnožujejo in zaživijo v tleh. Proizvajajo vse vrste strupenih sestavin, na primer hlapne maščobne kisline, ki zatirajo številne parazite in bolezni. Ko ptice ali druge živali vanje naredijo luknje, jih je treba čim prej zakrpati. Čeprav ne gre za najbolj enostavno metodo, ima svoje priložnosti. Prosimo, poglejte si video 3 za informacije o učinkovitosti, prednostih in slabostih.